Jaz bom pa povedala, kaj je treba masirati. To pa ne veste, moški. V studiu je trenutno Zvezdana Mlakar. Dobro jutro še enkrat. Dobro jutro. Jutri imate na gospodarskem razstavišču en dogodek imenovan... Ne jutri, naslednji teden. A naslednji teden, ja, daj. Ja, 21. Dogodek pa se imenuje... Gala moški in ženska, čutnost v dvoje. Jaz sem tudi nekaj podobnega, ne? Predstavo, ja. Moški so z marca, ženske so z Venere. Rože, trikrat na mesec ali dopust na Baliju, enkrat na leto. Jaz bi imela rajš Bali, ena bi imela pa rajš rože, ne? Ni res, rože. A rože? Rože, ker še zmeram tudi, če greš na Bali, ko ta prišla, ja, nazaj, te bo čez dva dni vprašala, a me imaš rad? Ni treba non-stop poslušati, koliko nas imate radi, pa non-stop spraševati, ali na, me imaš rad, se jaz sem tudi počela življenje, zdaj pa ne več, zdaj pa imate... rada samo sebe in se deti kar lepijo. Oprost. Pa je bo na tem dogodku tudi nekaj okrog masiranja jošk. Ja, ba je, to ima pa Savina, to ima sta, ne vem. A ja, Savina ima, ja, čez. V bistvu, jaz na predstavi govorim o tem, da, ja, ne joške. A ne? Ne. Kaj pa? Hrbet. Hrbet? Moški moramo masirati hrbet. Ja, zakaj pa hrbet, prosim te. Daj mi zve, prosim, če mi ti to argumentiraš. Ne? Prid na predstavo. Jaz bom pa povedala, kaj je treba masirati. To pa ne veste, moški. Kaj? Ne, ne povem. Pridite, ja, povej. Pridite na dogodek. Bam, bam, bam. Skratka, treba je to smasirati. No? A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj, Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj, bro, polajkaj pa poslušaj, stisen like.